Tokrat smo v monitorju pod drobnogled vzeli omrežne diske oziroma naprave NAS. Tak disk priklopimo v lokalno omrežje, s čimer postanejo podatki na njem na voljo vsem uporabnikom. Večinoma jih upravljamo preko spletnega vmesnika, saj na nje ni možno priključiti izhodnih naprav. Poznamo take preproste omrežne diske, ki jih uporabljamo kot povsem običajen zunanji disk. Nekoliko boljši imajo možnost sestavitve dveh diskov, kar omogoča samodejno varnostno kopiranje podatkov preko redundančnega polja. Za podjetja ali zahtevnejše uporabnike pa pridejo v poštev taka, s štirimi diski ali več. Če izvlečemo enega od diskov iz naprave, smo s tem simulirali odpoved diska. Naprava nas začne z utripanjem opozarjati na odpoved. Večina NAS-ov omogoča priklop dodatnega pomnilniškega modula preko vmesnika USB. Bodi se je to USB ključ ali zunanji USB disk. S pritiskom na tipko Backup se vsebina zunanjega pomnilniškega modula prekopira na interni disk. Prav tako kar nekaj modelov ponuja tudi različne medijske strežnike, kot naprimer iTunes in DLNA v PNP. Na tej ogromni napravi, namenjeni vgradnji v strežniške sisteme, pa lahko podrobno pogledamo notranjost NAS-ov. Kot lahko vidimo, je v notranjosti povsem običajen računalnik s procesorjem, ponavadi se uporabljajo ARM, PowerPC ali MIPS procesori, opazimo pa lahko tudi dobro znani pomnilniški modul RAM. Več o samih napravah, skupaj z rezultati hitrostnih preizkusov ter glasnosti, pa se preberite v monitorju.